Na čelu velenjskega komunalnega podjetja Gašper Škarja na mesto Uroša Rutnika. Vodo moramo ohraniti čim bolj čisto. V Slovenskih Konjicah imajo novo fekalno vozilo. Celjske rokometašice proti Ptujčankam za zaključni turnir Pokala Slovenije. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober dan v naši informativni oddaji Dogodki dneva. Uroš Rotnik ni več direktor komunalnega podjetja Velenje. Svet ustanoviteljev ga je včeraj razrešil iz nekrivdnih razlogov. Na njegovo mesto so imenovali magistra Gašperja Škarjo, ki je bil že doslej zaposlen v komunalnem podjetju Velenje. Razlog za razrešitev Rotnika je sodba upravnega sodišča, v kateri to potrjuje ugotovitve finančne uprave glede Rotnikovega nepojasnjenega premoženja in s tem povezanega davčnega dolga. Mi se moramo ukvarjati s projekti, z razvojem, s tem, za kar smo izvoljeni, ne pa z ugibanjem o tem, kdo je kriv, kdo ni kriv, ali mislimo, da je kriv, ali mislimo, da ni kriv, ali ima naše zaupanje, ali nima naše zaupanje. Zgodbo smo pač pripeljali tako daleč, da kljub temu, da še ni nobenih trdnih dokazov v sodnem postopku in da tudi to ni končna zgodba v zvezi z odločitvijo upravnega sodišča, da pod tem bremenom nezaupanja, ki pa je prisoten v javnosti, v veliki večini tega dela dr. Uroš Rotnik ne more več opravljati. Rotnik tako odhaja iz komunalnega podjetja Velenje. Prav tako mu, kot zatrjuje odgovorni, na podlagi njegove individualne pogodbe, kljub razrešitvi iz nekrivdnih razlogov ne pripada odpravnina. So pa tako v občinskem vodstvu kot v nadzornem odboru pohvalili Rotnikovo delo. Sam pa dodaja, da je komunalno podjetje Velenje, ki je ob njegovem prihodu imelo 130 tisoč evrov izgube in dober 1,5 milijona evrov dolga do dobaviteljev, zdaj eno najboljših v Šaleški dolini. Lahko se pa pohvalimo vsi skupaj, pa tudi sam osebno, da smo speljali dva projekta tako, kot verjetno piše v knjigah, kako se teoretično peljajo projekti. In sicer prvi projekt je bil kanalizacijski projekt, investicijska vrednost 2,6 milijona, podpisane pogodbe so bile za 1,8 milijona, projekt je bil pa realiziran predčasno in pod pogodbeno vrednostjo 1,780 milijona evrov. Drugi projekt, ki je bil zelo, zelo, zelo zahteven, kajte delal se je linijski projekt, vsi cevovodi po celotni Šaleški dolini, je bila investicijska vrednost 34,5 milijona, pogod smo podpisali za 29,3 milijona, realizirali smo pa predčasno za vrednost 29,047 milijona evrov. Bi želel povedati še to, da smo seveda ves čas, tudi takrat, ko nas je protikorupcijska komisija nekako pozivala ali pa nakazovala, da ga je potrebno razrešiti zaradi preiskave v bloku 6, trdili in še danes trdimo, da je človek, dokler ni obsojen, nedolžen, nismo imeli razloga za njegovo razrešitev. Pri vsakem imenovanju je priložil dokaz, da ni v sodnem postopku. In je izpolnjeval vse pravno predpisane pogoje za imenovanje direktorja. Nadzorni svet seveda in jaz osebno obžalujem, da je do tega prišlo. Zakaj? Ker smo izgubili dobrega direktora. Če bi pogledal poslovanje, tisti, ki me dlje poznate, sem bil vedno velik, velik kritik komunalnega podjetja. Tu nisi prišel do dobene dokumentacije, zdaj, ko je bil ta direktor, ko smo pač gradbinci se lotil tudi globije pregledovati dokumentacijo, meni je bila vsa dokumentacija na razpolago. Vse, kar sem želel, sem lahko videl. Po meni začelo se je delati tako, kot je potrebno, transparentno, pa ne reče, da nisem ugotovil kakšne nepravilnosti. Ampak te nepravilnosti niso bile z področja kakih kaznivih dejanj, ampak nevešega dela pri nekateri dokumentaciji. Za vodenje podjetja so za naslednji dve leti oziroma do objave razpisa za imenovanje novega direktorja imenovali Gašperja Škaro. Ta je kot prokurist v preteklosti nekaj časa že vodil velenjsko komunalno podjetje. Naša zaveza pa je in dogovor, da bomo v 6 mesecih z razpisom poiskali
novega direktorja komunalnega podjetja Velenje. Jaz pričakujem, da bomo s 1.10. to zgodbo zaprli in dobili direktorja, ki bo s polnimi pooblastili za celoten mandat. Rotnik je odločitev ustanoviteljev komunalnega podjetja sprejel. O tem, ki bo iskal nove izzive, pa zaenkrat še ni želel govoriti. 22. marec je svetovni dan voda. Različne organizacije želijo na ta dan opozoriti na pomen te dobrine za naše življenje ter na dejstvo, da je izjemno pomembno, da vodo ohranimo čisto. Letošnji slogan je namenjen odpadni vodi. Na celjski mestni tržnici so ob tej priložnosti danes postavili stojnico, na kateri so opozarjali na to, kaj vse v odpadno vodo steče skozi kanalizacijo. Ko govorimo o vodi, se tema največkrat vrti okoli pitne vode, odpadna voda pa je velikokrat prezrta. Vendar pa je tudi slednja izjemno dragocen in obnovljiv vir, ki ponuja številne možnosti za nadaljno uporabo. Te pa do danes ostajajo še precej neizkoriščene. Ja, dejansko odpadne vode so problem in so bile problem in verjetno bodo tudi še ostale problem, kajti če vzamo celo v Sloveniji, še vsaj 10% odpadne vode konča v naravi brez čiščenja. Sicer odpadna voda kot takšna je, sej, če govorimo za območje Celja, pa tudi Slovenija v veliki meri očiščena na čistilnih napravah. Tudi mi praktično skoraj odpadno vodo že očistimo. Problem je pa tem, da odpadno vodo pride marsikaj, kar v gospodinstvih ne sodi v odpadno vodo. Izjemno pomemben vpliv ima odpadna voda na okolje. Slednja se namreč vrača nazaj v vodni krogotok, zato je odgovorno ravnanje z odpadno vodo ključnega pomena. Žal pa se količina onesnažene odpadne vode v svetu v zadnjih letih povečuje in k temu prispeva tudi, kako ravnamo z odpadno vodo za štirimi stenami. Ja, če samo dam en primer, to so primer olja, maščobe, ki se zlivajo v kanalizacijo oziroma v toke. Na celjski čistilni napravi letno odstranimo okoli 400 kubikov maščob. In če vzamemo, da bi se to, te maščobe zbrale nekje prej v zbirnem centru, Cerato, ki ga imamo, in bi se potem posredovali v predelavo za biodizel iz 400 kubikov predelamo lahko, v najslabšem primeru 200 kubikov biodizela, to pa je 200 tisoč litrov goriva. To se pravi izredno dober vir. Medtem ko Celje že blato, ki nastane kot produkt čiščenja odpadne vode, s pridom izkoriščamo. Namreč to blato iz čistilne naprave vozimo na toplarno Celje, kjer skupaj z gorivo frakcijo iz Centra za ravnanje z odpadki proizvajamo namreč ogrevanje oziroma toplato in pa poleti tudi električno energijo. To se pravi, v Celju smo že tako zaveščeni, zato s pridom izkoriščamo. Današnji dan pa je posvečen tudi o zaveščanju, kaj ne sodi v straniščno školko. Straniščno školko sodi samo tisto, za kar je bila ustvarjena. To se pravi, od blato in pa urin, od ljudi in nič drugega. Vse ostalo so odpadki, ki enostavno sodijo v kante za smeti, ki so zunaj različnih barov in več, ko se bomo tega držali, boljše bo, kajti vse to, kar zmečemo v odpadno vodo, je treba nekje očistiti, to se pravi čistilni napravi in te stvari tudi povečajo stroške čiščenja in dejansko se nam vse, kar zmečemo v školko ali pa v toke, potem vrne na položnici. Slovenska komunalna podjetja so se odločila, da bodo prebivalce opozorila na to, kaj najpogosteje pristane v kanalizacijskih obtokih in kaj tja sploh ne sodi. To so ostanki hrane in biološki odpadki ter tako prebivalce spodbudila k odgovornejšemu vedenju. No pa se Celjanke in Celjani zavedajo tega? Tako je, rekom, večina se jih ne zaveda. Veliko je tistih, ki pa se zavedajo, pa kljub temu, ker pa to pač le bolj enostavna pot vršiti v školko ali pa narediti nekaj korakov, pa po zimi se moče celo oblečiti in to odložiti v smetnjak. Rajši to naredijo po najlažji varianti v školko, se malo slabe vesti, ki pa verjetno zelo hitro zgine.
Na današnji stojnici so tudi v Celju prikazali, kako naj občanke občani ravnajo s hrano tako, da ne bo nepotrebnih viškov. Ostanke hrane pa odlagajo v zato primerne zabojnike in poskrbijo, da se bo po kanalizaciji pretakala samo odpadna voda. Zmanjševanjem števila onesnaževal v vodnem okolju namreč pomagamo varovati naše okolje. Ob svetovnem dnevu voda sta pri centralni čistilni napravi Slovenske Konjice, tamkajšnja občina in javno-komunalno podjetje, namenu predala najnovejšo pridobitev. Gre za specialno fekalno vozilo, s katerim bodo izboljšali standard čiščenja kanalizacije, čistilnih naprav in greznic. Vse skupaj so pripravili ob dnevu odprtih vrat na lokaciji v Prežigalu. Za novo specialno fekalno vozilo je konjiška komunala, ki zaposluje 50 ljudi, namenila 290 tisočakov, od tega 30% lastnih sredstev, preostalo pa bodo odplačali s kreditom. Del sredstev bodo pridobili tudi z odprodajo dosedanjega vozila za te namene. Glavna in bistvena razlika med tem in starejšim vozilom je to, da bomo s tem vozilom lahko naenkrat najmanj 3 greznice spraznili in očistili, s prejšnjim je to šlo 1, 1,5, kar pomeni, da bistvena večja učinkovitost. To se pravi 8 kubikov fekalnih voda, 4 kubike čiste vode, ki jo lahko takšno vozilo, bi rekel, prepelje in tudi očisti. Prav tako z tem vozilom bomo 20 do 25 km očistili naše kanalizacije in seveda omenjenih 600 greznic bomo nadgradili še z dodatnimi 300 do 400 v lokalnih, sosednjih lokalnih skupnosti, ker pač tudi iščemo svoj tržni potencial in to ravno s tem vozilom. Nove pridobitve so se razveselili tudi zaposleni. Da ne rabiš sestavljati, tako imamo na onem starem, ne? Ko smo mogli vse sestavljati, se vidi, da imamo zdaj 27-30 metrov od avta lahko, direkt gremo s tetim cevjone, zaradi tega je tudi veliko boljše. Fajn je, ker je za roko vodeč, ne? Da se lahko točno do jaško postavljaš, tudi če so ob cestni jaški, ne? Da se postaviš točno na jašek in sesaš ob enem pesek iz kanalov, ne? Pa plus tega prediraš. Ne? Gre se pa za večje obsege cevine, kar se 300, 400 recimo je pa še več. Največji problem so zime, ker nam zmrzuje voda in imamo zdaj naredo, da se da tudi do -3, -5 pelat, pa da nam ne zmrzne voda, ne, v onih. Moramo se drugače pa poli vse izperemo, ne, čistimo ven. V glavnem avto, če stoji, ne sme imeti niti kaplje vode noter. Ne. Novo vozilo bo opravljalo storitve za določeno skupino občanov. Ki vse tiste, ki še niso povezani oziroma ki nikoli ne bodo povezani na centralno čistilno napravo z kanalizacijskim vodom, da bomo vsem tistim omogočili servis odvoza komunalnih odplak semkaj, kjer se bodo prečistila. Pri tem ne smemo gledati samo posameznika, ampak celotno lokalno skupnost. Jaz sem izjemno vesel, da smo pred 2 letoma prešli na sistem enkrat na 3 leta odvoza iz vsake greznice, odvoza odplak in potem čiščenje tukaj na centralni čistilni napravi. Kaj ti to pomeni, da smo se pričeli zavedati, kaj pomeni zdravo okolje, kaj pomeni zdrava pitna voda. In prepričan sem, da bomo s takšnim ravnanjem poskrbeli, da bodo tudi naši zanamci imeli to možnost, kot jo imamo mi, da pijejo zdravo, čisto pitno vodo direktno iz pipe. Vseeno pa investicije na področju urejanja greznic še niso zaključene. Ocenjujem pa glede na dosedanje izkušnje, jaz mislim, da je potrebno k temu velikemu vozilu dodati še eno manjše ali pa se posluži zunanjih izvajalcev, kajti takšno vozilo pa po vseh cestah resnično ne more iti. Ne. Gre za velike greznice in široke ceste. Tiste odmaknjene kraje pa bomo verjetno še vedno pokrivali z enim manjšim vozilom, tako da bomo imeli zagotovljen enak servis za vse občanke in občane. Ali bodo preostale finančne obveznosti vplivale na občane? Kredit ne vpliva na ceno položnic.
Če bi to vplivalo, potem bi rekli, to znajo vsi. Ne? To se pravi, sodobno vozilo, ki ga imamo pred sabo, nam bo celo znižalo stroške poslovanja v primerjavi z starejšim, to je ena zadeva. Poleg tega smo pa amortizacijsko stopnjo tako prilagodili, da ni teh, bi rekel, težav. Težave, ki se danes dogajajo in nastavljajo, so pa nekje druge. Namreč pri ljudeh doma, to se in v greznicah in v kanalizaciji, saj se notri odlaga in spušča marsikaj, kar tja ne spada. In kaj vse so lahko obiskovalci še videli ob sočasnem dnevu odprtih vrat centralne čistilne naprave? Ob današnjem dnevu voda prikazujemo instalacijo, kaj se k nam na čistilno napravo pride oziroma kaj mi iz greznic potegnemo. In seveda, ne, s tem želimo obveščati in izobraževati naše uporabnike, kar noter ne gre. Če se bo pa to nadaljevalo, seveda to vrstne storitve se pa lahko podražijo, če se ne bodo spremenila ravnanja. Tako kot je 10-15 let nazaj se vse metalo v eno kanto in smo začeli ločeno zbirati surovine, kar je doprineslo k temu, da so cene stabilne. Enako se bo zgodilo s tem, da kar se bo izločilo iz kanalizacije, bo potem tudi sam proces čiščenja in pa, bi rekel, pretočnost kanalizacije toliko ustreznejša. Zmogljivost konjiške čistilne naprave je 14.500 populacijskih enot. Ki je zasedena okrog 62%, seveda je bila grajena tudi še z ciljem nadaljne širitve kanalizacijskega omrežja. Žal, kohezijskih sredstev iz tega več ni in bomo morali v prihodnosti zelo skrbno načrtovati še nadaljno izgradnjo. Verjamemo in upamo, da bo ta zasedenost v naslednjih 10 letih vsaj 75%, sicer bomo pa morali še kakšne ukrepe sprovesti. Tam, kjer pa je kanalizacija zgrajena, pa lahko rečem, da je priključena nad 95%. Po 9 zaporednih zmagah v državnem prvenstvu so rokometašice z dežele Celje pred nekaj minutami na Ptuju začele s četrtfinalno tekmo pokala Slovenije proti tamkajšnjemu Aklimatu. Zmagovalec današnjega dvoboja se bo uvrstil na zaključni turnir najboljše četverice. Rokometašice Celja celjskih mesnin so pretekli prost vikend izkoristile za pohod na Celjsko kočo. V prvi vrsti je bilo druženje. Ja, to smo izkoristili za druženje ekipe, malo takšen team building. Šle so punce peš na Celjsko kočo, gor smo imeli en golaž, potem smo še imeli streljene malo z lokom, tako da mislim, da je bilo kar zanimivo in tak ekipi tudi tako druženje pride prav. No in vse skupaj pred zadnjimi 5 tekmami v sezoni nekako se zdi na prvi pogled dober razpored, ampak potrebno bo biti maksimalno zbrano vsaki tekmi. Ja, se vidi se, ne, da se s tekmo se je težje zmotivirati, res zdaj bo že to za 10. zaporedno zmago, ampak glede, mi se na vsako tekmo pripravljamo, gremo tekmo po tekmo, vsi vemo, kaj nam to prinaša, prinaša nam tretje mesto in zato moramo vse te tekme do konca zmagati. So morda celjske rokometašice po dolgi in naporni sezoni že kaj utrujene? A mislim, da ne. Mislim, da glih to vzdušje pride prav, da punce se en drugo motivirajo. Potem tudi tale vikend nam je res prišel prav, da smo se malo spočili na filal baterije in jaz mislim, da bo za teh zadnjih 5 kol to nam prav prišlo. Pred varovankami trenerja Sebastiana Oblaka je v soboto gostujoča tekma s Ptujem. Kaj pričakovati? Gremo na zmago, vse druga ne šteje, pomeni, dobro se mu pripravili, jaz mislim, da smo boljša ekipa, ampak se vete, vsako tekmo se treba dokazovati in tudi na to tekmo se bomo dobro pripravili in probali prinesti iz Ptuja 2 točke. In vi kot trener ste verjetno v tem trenutku zadovoljni, kaj ti ko zmaguješ, potem je nekako vse v redu. Ja, seveda sem zadovoljen, pa ne sam jaz, mislim, da tudi vsi, ki so okrog kluba, tudi punce in jaz upam, da bo to še samo trajalo in da na koncu res osvojimo to željeno tretje mesto in se na koncu pol tudi malo poveselimo. Celjanke torej nadaljujejo serijo zmag. Na Ptuju bodo naskakovale že okroglo 10. Jutri bo predvsem na zahodu pretežno oblačno, drugod pa delno jasno s spremenljivo oblačnostjo. V zahodni in deloma v srednji Sloveniji se bodo občasno pojavljale manjše krajevne padavine, deloma plohe. Pihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 9, ob morju okoli 11, najvišje dnevne pa od 14 do 19, v vzhodnih krajih do 23 stopinj Celzija. V petek in soboto bo prevladovalo sončno in precej toplo vreme.
Toliko v današnji informativni oddaji. Hvala lepa za vašo pozornost. Bodite z nami tudi jutri. Nasvidenje.